V ekološki trgovini Kalček v Šiški pa smo klepetali z Jeleno Dimitrijevič o tem, kako krepimo organe v tem letnem času. Jelena, katere organe moramo krepiti zdajle jeseni? Jaz mislim, da se že marsikdo zaveda, ko prihaja jesen, da je treba krepiti dva glavna organa, to so pljuča in tudi naše črevesje, ki je na žalost v velikih težavah in redko poznam človeka, ki naj ne bi imel težav, recimo s črevesjem, kdaj pa kdaj, kakšne prebavne zadeve in tako dalje. Posebej zdaj moramo paziti zaradi tega, ker se bliža zima in po tradicionalni kitajski medicini je to čas, da še dodatno okrepimo ta meridian, to je meridian oziroma element kovina, da se pravočasno pripravimo za zimo oziroma da okrepimo tudi tisto energijo ledvic, ki nas bo ščitila v času zime. Posebej naj so pozorni tisti, ki recimo imajo težave ali s prebavnim traktom oziroma recimo kakšne avtoimune bolezni, tudi kakšen sindrom razdražljivega črevesja, ulcerozni kolitis, alergije, recimo tiste intolerance na hrano in tako dalje, zaprtje, driske ali pa po drugi strani težave s pljuči, astma, bronhitis, tudi kakršnakoli vnetja, če so večkrat prehlajeni recimo čez zimo in tako dalje, za njih je še posebej primerno, da se pravilno pripravijo. Najbrž bomo zdaj povedali, katera prehrana je pa tule zelo pomembna. Seveda. Ko govorimo o pljučih in krepitvi pljuč, se moramo res osredotočiti na to, da užijemo hrano, ki bo krepila pljuče v tem smislu, da užijemo več recimo zelenjave, ki je sezonska, predvsem tukaj govorimo, tukaj na mizici tudi imamo brokoli, cvetača, por, jabolka, hruške, grozdje, vse, kar je res sezonsko, buče, krompir v različnih variantah, sladki krompir, tudi brezglutenska žita in tako dalje, ampak moramo tudi paziti na hrano, recimo, ki ni najbolj zaželena, ne za pljuča, ne za črevesje, oziroma predvsem debelo črevo, to so živila, ki delajo dodatno vnetja, sluz v telesu, kot so glutenska žita in izdelki iz glutenskih žit, hkrati pa mleko-mlečni izdelki, se pravi, jemo predvsem ogromno zelenjave, ampak pripravljamo hrano na prav poseben način, se pravi, v tem času že začnemo več kuhati, to pomeni vsaj 80% naj kuhane hrane, posebej tisti, ki jih bolj mrazi in ki ne prenašajo dobro mrzlega vremena, še bolj morajo paziti na to, da več kuhajo, pa zelo malo tiste presne hrane, ki pride na vrsto šele tam spomladi. Kakšne zelenjavne juhice. Tako je, zelenjavne juhice, enolončnice, to je najboljša hrana. Veliko različnih stročnic, ko si že omenila, je najboljša izbira v tem času. Kaj pa prehranska dopolnila, najbrž priporočaš kakšna? Tako, pri prehranskih dopolnilih je tako, da priporočamo vse, kar bo spet krepilo ta dva organa. Tukaj predvsem mislimo, kar se črevesja tiče, probiotiki, probiotična kura, pravočasno začeti z uporabo, predvsem tudi za tiste, ki imajo otroke, pa hodijo v vrtec, tudi za njih to velja. Ampak hkrati nekaj, kar bo omogočilo pljučem, da boljše delujejo, veliki oman je fantastična varianta, tudi recimo olje črne kumine, pa tudi začimba, pa tudi različne druge začimbe, ki pogrejejo telo. Je treba tako res delovati na telo, tako da se energija zviša, da se toplota zviša v telesu, tudi recimo in kurkuma, in kumina, in klinčki, cimet, ingver, kardamom, to so fantastične začimbe v tem času. Hkrati pa od drugih dodatkov šisandra, mačji krempelj, recimo fantastični, potem guduči, posebej za tiste, ki imajo alergije in tako dalje, tako da v prispevku bojo tudi videli, kaj je vse na izbiri. No, zdajle sediva v Kalčku, lahko poveva, da vse te sestavine seveda naši gledalci dobijo tule v Kalčku. Tako je, vse najdejo v Kalčku, tudi recimo na svete, kaj bi bilo najbolj idealno. Jaz vedno pa poudarjam za tiste, ki recimo imajo malo večje težave, naj se prijavijo na Kalčkove svetovalne urice, ker malo bolj podrobno razdelamo te težave in pol so priporočila bolj natančna.